iz ekipa zelo dober igra, pač tudi jaz sem vesel tega poklica. Upam, da bom lahko pač dal dober vtis in bomo videli, kaj bo. Jakob, glede na trenutne razmere, na položaj na lestvici in rezultatsko obdobje, v katerem smo, je atmosfera v garderobi verjetno odlična. Ja, s fanti se zdaj zelo dobro razumemo, pač povezali smo se, pomagali so nam tudi rezultati, ampak se mi zdi, da je ekipa super, no, tako da. Naš naslednji nasprotnik je tvoj bivši klub Velenjski Rudar, je motiv zate še nekoliko večji? Pa jaz sem v Velenju preživel en let, jaz sem se s fanti zelo dobro razumel, pač jaz imam dobre spomine, odločil sem se za drugačno pot, jaz sem pač tle vesel. Tako da ne, pač motiv, kako na vsako tekmo, to je pač tekma, tri pike kot vse druge tri pike in s fanti se moramo pač zbrati, se postaviti in odigrati kar najboljš, kar lahko. Jakob, omenil si tri točke, kakšen je recept, da pridemo do njih? Pa meni se zdi, da je pač naša igra pač temelji na teh dobljenih duelih, agresiji, pač moramo iti 100% na tekmo, probati pač jih, kako bi to rekel, po domače nagaziti in da pač vidimo, kaj bo, a ne. Moško se postaviti in to je to. Jakob, trenutno zdravstveno stanje te je na travnati površini pomaknilo vendarle nekoliko bolj proti obrambi. Kako ti ugaja tvoj novi položaj na igrišču? Pa ekipa itak vedno pride prva, tako da če je treba, nikoli ni problem. Tako da pač jaz bom to igral, dok bo treba. Mi pa se mi zdi, da bolj ugaja pač pozicija sprednjega veznega.